Yeah, Scott, you just need to, you said you said they need. Okay. Enfertets, if you want, eh? Was it? Enfertets. Enfertets, yeah. Chitra dinga grunta. Teta mukro pit hektario tamriki. Eko. Semorun esmi, teja, ne? Yeah, lahko se. Zdaj se ne vidi. Da bi lahko tudi jaz kazal. Pa kar začne. Pa mečke luč dol, pa smo tam. Naš ata, pa mama, pa tole drevo. To sliko smo imeli pri hiš, praktično ni noben vedel povedati, zakaj se gre. Ja, to sta ta stara ata pa ta stara mama. Francelj pa Francka. V redu, vsi so bili so Francelj prej pa pol. Ampak mene je pa zanimal tole, tistele medalje. Tri medalje ima, imajo ata tam na gor, na popane. Dej, mene je začel zanimati, za od kod so to medalje, katera vojna je bila? Po, sem začel, se prav prva svetovna vojna sigurno ni, ker takrat so že otročile oziroma narazen. Torej se prav, on je mogel to prej biti, pol je pa bitka pri Solferinu, pa je še par tistih avstrijskih bitk, pa se nobena ne izide. Aha. Bosna in Hercegovina bi bila pa možna varianta. Gledamo te zadeve, logično je, bi bilo, če je ta letnik 1847, Bosna in Hercegovina je bila 1878, se pravi 40 let star, je bil še lahko rezervist in je šel v to vojsko. Ampak nihče ni vedel o tem nič. Tako da sem začel jaz lepo počasi brusiti pete in podplate. Slika je stara 50 let. Pešne brezje smo romali. Ampak ta slika je delal v bistvu samo za hec, ker tole moramo pogledati, zakaj se vedela, ker je bil prazen prostor, nekaj je treba noter dati, to je isto kot na televiziji, zmeraj nekaj zamašejo. Kako začeti rodovnik? To bi, pravzaprav se mi mogli danes pogovarjati, kako začeti. Začneš v bistvu pri samem sebi, ne, to je absolutno. Jaz sem središče vesolja. Pol sta moj ata pa mama, otroci pa izgledajo kot vesolje. Takole sem recimo počasi začel skico delati. Najprej zapisal, tole nazaj dol recimo svoje otroke sem še komot napisal, pa za partnerje že včasih placa malo zmanjkal, otroci so tudi prišli, še kvadratko nimajo. Za nazaj, ata, mama, komot. Dedek, babica, pa že štirje so, se ti pa že počasi začne malo pecljati, če ne pišeš res pridno. No, to je to. To sem jaz. Moja mama pa moj ata. In moj ata ima spet mojega dedka in mojo babico, potem so pra. Pra, ampak poglejte, kako gre to hitro v eno grozno širino. Če pa ti še temu atu pa mami namala zraven še brate, pa če jih ima slučajno 11, pa imajo spet vsi to. Težko imeti. Takoj gremo na ta vic, kako sem jaz delal tole drevo, ko sem jaz naredil, jaz jih imam pa že 100, sem se moji gospe hvalil.
sto jih imam že zbranih na drevesu, na imanih. Žena pravi, tam v Zabožič je bilo, jaz jih imam danes večer več kot ti. In je dvignil na telefon, od enega do druga, me je šišala v tistem večeru. Za svet večer me je že šišala, jih je imela več kot 200 noter. V njeni družini je, se pravi pri mami, je bilo 9 otrok, pa še naprej, da se to zmešlja. Tukaj sta pa moj ata pa mama. Ima slikca tudi zgodba, ki smo ravno pri rodoslovju. To je tista slika, ki je bila v okvirju za posto, ne? Ampak original fotografije pa v bistvu nismo imeli nobena, razen eno tako tisto zmačkano pa zgužvano. Ko sem hodil po žičah, po rovah, čisto eno drugo žlahto iskal, je ata en tisto škatlo odprl, pa slike premetavil, fotografija mojega ata, moje mame, poročna fotografija. Črno-bela. Ampak poriča, pri nas doma ni bilo več kvalitetne slike, tam nekje v enih rovtah najdu sliko. So bili prijatelji, pa je ata tiste drevesa, ki je obrezoval, pa to naprej. In je slika tam ostala. Če smo pri rodoslovju, na začetku tisto rišemo tiste kvadratke, pa tiste kvadratke prekladamo in zmeraj se najde, da je treba še kakšen kvadratek not urinati. Če smo mi vrgli to v računalniški program, vsakega novega, ko ga najdeš, bo mašinca lepo, lepo razporedila. Potem imaš samo še print in imaš drevo narejeno. Zdaj, če smo pri teh računalniških programih, pa so fantastične zadeve, zmogljive še pa še, prav tale recimo, ko je tudi tačljiv, ima potem tole razširitev, da ti vrže ven, da so pa že drugi najdli za tvoje ime. Za ime, ki ga ti raziskuješ, pa s temi datumi in ti da lahko imaš tjale, pa jih pogledati, recimo v Kuzmiču, pa jih pogledati, podobne zadeve išče. In, ko se ti tam pri tem tudi najdu isto ime, potem pa v spodi spet celkem sorodnikov, ti da možnost, prenesi v svoje drevo, kaj je on France naredil, lahko svoje drevo daš. Ta največja napaka, ki jo lahko narediš. Ker, a je sigurno tisti Francelj vse prav naredil in ti si pa tiste njegove smeti tako rekoč v svoje drevo dal. Čudovito je tisto stvar med, bom rekel na drugem ekranu, na drugem računalniku, preverjati, potem, ko imaš preveri, pa napeš v svojega dal. Nikakor pa ne copy-paste. Ker potem, ko čez nekaj časa greš tiste drevo pregledati, vidiš, da so otroc mečkem starejši od staršev. Kako pa preverjate? Ima varnostni program, da lahko preverjaš, ampak to traja. To traja, ampak ti imaš že tale, ki bom rekel, svoj drevo že zapacan. Zapacan in moraš potem še enkrat radirati, pa še enkrat pisati. Pokor si enkrat tisto svoje drevo zapacal, zelo težko ga očistiš. Očistiti ga moraš potem rekel od te zadnje variante dol. Ne moreš ga cele veje recimo odrezati. Enega Francena odrezati, pa vse njegove otroce dojo dol padli. Ne. Prvo boš mogel vse te otroke skenzati. Težek del. Meni se je splačal potem drevo delati od začetka. Pazljivo, pa vsako zadevo preverjati dvakrat, trikrat, pa je v redu. No, ampak jeste povedali, kako preverjate? Tudi je se ne stača. Kako preverjate? Na kakšen način? Program ima varianto. Vse ta prve preveraš, pa pojedeš ali potrdeš? Ja, to bi mogel, ne, ampak če si pa že vse en kiksno, ti ima eno v tem meniju, ima iskanje napak. Sistem ti tako omogoča, ti preveraš, potrdeš in tudi
tisti, ki je to dal, te potrdi. In dva vrnika prejdeš, potem ga še li noter daš. Ampak, če si bi bila prehiter, pa to je krivda. Ne, tako, v tem je što. Evo ti. Bolj, da. Ja. Ampak me zanima tehnično, kako pa te potrditve tečejo? Dati možnost, dati možnost. Po melju pride, našli smo to pa to, ujemke, tako zane ujemke. Ti njemu pišeš in on ti odgovori, da to je to. Že avtomati odgovarjajo. Ampak a to gre na besedo, ampak gre na dokument? Lahko ga pa ti kontaktiraš, tako je. Pravno, gre to na besedo, ampak gre na dokument? Ja, to ima on dokument o tem, kar trdi? Pa vam ponuja, ali je to tudi on tako zbral na besedo? Ne, tukaj je vse zaupanje. In zato pa zelo hitro nekam stopaš. Ne? Ne? To ne ponuja on, to ponuja sistem. Sistem, tako. Travesa se med sabo preverjajo, pa tist, kar skupi paše, te ponud. Ne? In tako je. Oba kot trta je predvsej možnosti, da je prav. Predvsej, absolutno pa še vedno ne. Seveda ne. Ker prvič tudi, jaz nisem siguren, kaj še ne drugi. Pa jaz sem... izris, ena od varianti, kako ti lepo tale računalniški program izriše, to ne žlahko. Ja, to ni. To ni potrditev. Ne, sam to je pač program potrdil. Ampak potrditev je treba v dokumenti. To je ena glavnih izrisov, ali pa najpreglednih izrisov za tole žlahto. Tako je, mislim, da je 9 rodov noter. Ne? Pri mamini strani smo prišli na 11 rodov. Ampak vidite samo v tem, kako se ta stvar razširi. Zdaj pa, če bi že ta zgornji že del raz... To so, no razprej. Tisoč ljudi imaš neverjetno hiter nota. Spet pri računalniškem programu ti dela še arhiv fotografij, katere si kadarkoli uporabljal. Ne? Potem je bilo pa ravno hit letošnjega poletja pri tem heritežu obarvanje fotografij. Ne bi rekel, da je velik še enkrat boljš, kot je bilo prej, ne, ampak ena zanimivost pa je. Ne. Solato so čist zelo realno obarvali, če pa medalje čist vse prav po štrihu, se pa ne more videti. Pri rodoslovju, vsaj v prvi fazi, je tisti računalnik čisto dober, kot tak, pa tisti ati pa tete. Če se hočeš večkrat poglobiti, je pa hudiče fajn prebrati kakšno tako knjigo, ker ti da velik resnih napotkov. Ne? S tem, da knjiga je tale 2004, zdaj je šla lansko ali predlanskem, nova, ne, ker je to treba posodobiti ravno zaradi računalniških programov, ko so toliko napredovali. Zelo, zelo zanimiva zadeva, če se malo resno ukvarjaš, ali vsaj resne je to Slovensko rodoslovno društvo, s tem, da je to zelo, zelo, zelo široka zadeva in imajo zelo, zelo veliko materialov za preštudiranje. So pa tudi druženja, vsake tog časa imajo sestanke in se da marsikaj izvedeti. Jaz sem se tudi skrepil, ampak in še pa. A to časopis imajo? Tudi časopis. Sva se pa pošljali čisto vmes. Peta Pavlina. S Pavlina. Jaz sem rekel, pa kako lepa, a je to prav, imam se pravi, moji vnuki so posvojeni. To pa ne smeš žati v drevo. Jaz bom pa dal, ker to je pa moja družina. To ni, ne bom jaz delal rodoslovje kot biološko, ampak bolj kot hišo. Zdaj je spet stvar koncepta, ne? In tako je potem tudi tisti DNK, če reš na DNK, pa na to na višno, da je vse biološko prav. Jaz delam bolj na zgodovino hiše. Moji vnuki so moji vnuki. Kako so prišli hiš, ne bom.
Zdaj pa kako se je ta arhiv pri naših hiši pravzaprav delal, ne? Prvo je bil tale zvezek, oziroma čist, prvo je bila sam škatla za čevlje ali peškotov. Pa sem jaz nalimal stikce v takle zvezek, kar je bila velika napaka. Potem sem par slik preslikal in dal večji album. Tale album je pa spet ena preko družinska svetinja. Izvira pa je iz Trsta. Stara mama je služila in dedek sta služila v Trstu in sta ta album prinesla sabo na Gorenjsko nazaj. Se pravi, še ena zadeva, ki se mi je zdi, da sem je prav naredil, kikso je veliko več kot zadev, ki sem jih prav naredil. Tisti album smo ga prej videli, je to klavelek, ne? Več kot zvezek in noter so dej reprodukcije. Niso originali, ampak reprodukcije, pa tudi že retuširane. In izdelal jih je pa fotograf, da so fotografije v visoki kvaliteti. In iz tega vira, če si mi recimo računalnik podrejal kaj tazga, v bistvu rem jaz lahko tela slike še enkrat preslikati, ker so kvalitetne. V tem albumu niso samo slike, je tudi recimo dokument, da je razstava v tem slikarju. No, to je pa tisti prvi album, ne, ki je samo zvezek. Pa tole, recimo, kaj smo ga lomili. Jaz sem ata sprašal, odkud, kdaj so pa te slike, ja, ker sem šel v civil. Sem se matil, da sem bolj povrnutil, da to ni celi, ampak ko sem šel v civil, se pravi, ko je bil konc vojaščine, so se fantje naštimali, pa šli proti domu. Zdaj, vic je v tem, v tistem albumu, ko rečemo v tem zvezku, kdo je kdo. Da sem lahko še dobil, recimo, ko je bil še ata pa mama, da sem ugotovil, kateri so te ljudje, sem sprašval, potem pa takole se izkiciral, torej je stric Ivan, tudi da zadnji je kočijaš, on je pa služkinja, naš ata so pa v zadnji izbrkam, teleti je naš. No, tudi tako je zapisan po liniji stare mame, Peršove, Blekarjeve, je ta slika. So bili blekarno, zbiranje mleka, delali so sir in tudi take zadeve in izdelke, pa na vrak ali pa iz Kojna, pa v Ljubljano na plac. Zbiranje mleka po vasi. Takle vožiček, pa mlekarske kante, kužek je pa pel. Enkratna fotografija. No, tukaj je tisto, ko se ne bi žalosten pa jezen sam na sebe, ne, naraj bi se brcel, če bi se lahko. Stric Štefan je bil na Arbeitsdienstu, ne, v spomin, sprelepeha Arbeitsdiensta, Sankt Peter in tako naprej. To zadnji piše. Jaz sem to sliko lepo iz karbofiksama, kjer ti smo količam namazil, pa nalimil. Tekst, ki je zlat, sem ga uničil. Sicer sem ga prepisal, ne, ampak gdje iz tole ne moraš več utrgati, pa ti vrejna, ali pa si ti bilo šlo v rabi, po moji glivi. Ne bi bilo tabak. No, to je spet tisti stric Štefan v Arbeitsdienstu. Ekscel je bil z lopatami, v desno rame, pa je bil partizan, pa je bil pa še, ki je partizan v konci, je šel pa še k vojakom. Zadeva, ko da misel. Tukaj je za tole Mileno komod pogruntamo, koliko je stara, ker imamo, se pravi, njene rojstne podatke imam. Punčka je tako stara leto ali dve in potem lahko pridemo do številke 42. Ko sem mamo pa ata sprašal, kdaj je nastala tale fotografija, tam nekaj leta 1950.
ne bo res. Slike, mata, slike imajo identično ozadje. To se pravi, vse so gradale ali 42, ali 43, v 42, ko so Nemci zahtevali osebne izkaznice, popis prebivalstva je bil, osebne izkaznice, in fotograf je hodil po vasi in je slikal. In imamo še izročilo, še živo, je slikal eden iz nožc. Iz nožc eden je prišel, pa je slikal. Kdo je bil nožca? Nagnič. Nagnič fotograf. In Nagnič je sigurno avtor teh fotografij. Vic je še v tem, Nagnič in tele kočari so se poznali še po eni liniji. Nagnič in Kočar so imeli že elektrarne. A je on kot pisal v kakšnem dnevniku teh slikah? Prav v teh slikah še nismo najdeli, ampak za par drugih slik sem pa dobil. Aha. Imamo veliko. Tisti Nagličev arhiv je fantastika. Proti mojim desetim fotografijam, koliko jih je, tam jih je pa par tisoč. Ampak smo že najdeli sporednice. Sem toliko vesel, kar radi. Spet bote prišli, ko če bote raziskovali, do kakšnih podatkov, ki se skrivajo. Zelo cenjen Marjan Slevec, kot pisatelj in arhivar za preserje, je tukaj napisal, tedaj so bile v modi, hočeš nočeš, kmetijske zadruge. Slikal je, kakor je enega videl, da ima vile v rok, pa da je konj gor, to je pa sigurno kmetijska zadruga. Ni res. Slikan je Prmajč ali Induplati in tale iz vilami je moj ata in v tem primeru je bil primarni vir pa Glišek. To ni zadruga, to je transportni oddelek Induplati. Tole, kako se je včasih kupoval še na kredo, ne? Se pravi na na tole knjižico, ne? Žena je lahko hodila cel mesec. Jo, se pšenica. Ja, snica je to v Domžalah. Ja, ja. Tako. Dej, gremo tako, se pravi sladkor, olje, dva soli, dve figove. Kaj to pomeni, mi ni jasno. Šmergel mi je jasno, kofe. Ženska hvala. Kaj mislite, kaj je bilo to? Viagra? Ne, to je tamponi, mogoče. Pravilen prašek je bil. Pravilen prašek, to je bil prašek za namakanje. Zvečer si so cune namočili, pospeknili, posle jih pa še izžajfo jelen še enkrat, pa je pasta, to je verjetno, da je bil grubin, začel je, barva za pirhe, orehi, rozinov, srajca, papir, pa kuverte za zapisanje. A tole, te dokumente imate vi? Ja. Super. To nomenem... oziroma bratran, pa tako naprej. Mislim, je v hiši, no. To je koliko ste prej rekel. Nekje čist drugje se en vir pokaže, tisti, ki Domžale raziskujemo, sploh o tem nič ne vemo. Zdaj pa gled pojavim tako dokument. Fantastično? Ja. Tako je. Daj bomo šla do Mimrske še na zemljepis, v naši vasi Hudo in tako naprej. Ime izvira iz turških časov, ko so bile nevarnost, so ljudje bežali v Gmajno, v Gmajni so imeli pa v današnjem reku bunkerje, skrivališča. Noter so skrili imetje, živino in sami sebe. Ne? Še vedno obstajajo nelogične jame v gozdu, v takih majnah, ko ni vrtač, podobno je vrtači, ampak ni, to je ostanek bunkerja. In še vedno se reče turške jame. Zelo zanimivo je pogledati potem tele zadeve, ko so danes tako rekel, lahko dosegljive na internetu, ne, tele vojaški zemljevidi. Tam imamo šmarca, nožce. Tukaj za našo vas, Hudo, je pa nahodem.
pa naprej je pa rudnik. Rudnik rova, če še tole dela, že kar prej rečemo rudnik in rova. To da misel, da so bili tukaj res včasih rudniki in če bi na drugem koncu tudi rov, je to to. Potem bomo videli, je celo hrib, ki se imenuje pa Rudna. Ne, tukaj med tukaj piše Rudna, ta območje je Rudna, gor je pa Pravdan. Je tudi zanimivo ime, nekje mora biti, da se se nekje pravdali, nekdo se je pravdal. Wolfsbach, ne, Volčji potok in Arboretum, ne, tam ne gore, tisto zeleno. Tukaj je spet vidimo Hudel in tam, kjer so turške jame, je tukaj pa označeno Jamce. Zanimivo. Pa smo pri Nakviču, posnetek, ki mi je izredno, izredno ljub. Sicer je črno-bel, v računalniško programu smo ga dali v barve. V barve smo ga dali pa zato, ker smo s tem v bistvu pridobili na tem, na jasnosti slike. Mogoče ni originalno, ampak... Ja. Malo boš. Dobre ideja. Hvala. Ušesa, ne? Gremo od začetka. Vzadi je pristava od Arboretuma, ki danes že stoji. Hiša, grad, greščina, ne? Sovanova. Levo noter je... Ki danes ne stoji več. Grad ne stoji več. Ampak sem pa videl, da imajo neko maketo. Ja, ena rjuha je obešena, da je tej stvari podobna. Tukaj je centrala, pred centralsko Janezu se reče, ko je bila prva elektrana za to območje. Mlin, tukaj je pa prkuvečk. Vic je delal tem, da jaz lahko najdem našo hišo. Tukaj noter v hosti je naša. Potem je naprej Potokareva, naprej je pa od tete France. Od tete France hiša je bila pa narejena leta 1929. In potem lahko pohruntamo, da je bila slika po tem pa tem letu narejena. Zadnji se lahko vidijo paruče. Kamnolom se ne vidi, ker ga še ni bilo. Zelo, zelo težko se najde, tam je v zadnji, kot ena črtica je, je pa ostanek prve svetovne vojne, strelski jarki. Kaj pa počnejo strelski jarki tlake na Gorenjskem? To kladele stran od Soške fronte ali pa od Galicije pa stop. Vic je v tem, da je bil tukaj nastanjen en mađarski garnizon, v zaledju, da so se, kako bi rekel, malo umirili živce in vse ostalo na počitku, ampak vojska ne smije nikoli počivati, ne, vojsko je treba terati in so jih poterali v ta hrib in so naredili strelske jarke in so trenirali obrambo. In je v hišnem izročilu, da so tudi streljali iz tistih jarkov, ki so naši tamle na njih okupavali, pa da so čez streljali. Pa so se sliki na boje pri, ampak če ti enkrat strila, ne veš, ko je. Kje so te jarki? Direkt od te hiše, ki se tam ne vidi naravno zgor. V tem hribu, ki mu mi rečemo Mihučev hrib, Mihovčev, od Mihevca v Radomljah, zelo je potem Mihučev, ampak to je tisti hrib, ki je imel prej ime Rudna. Prav to je Rudna. In cesta je tukaj ob njem proti rudniku noter. Če bi bilo, bi bilo tole naselje hujske ali pa radmeske murgle pod hribom. Pod hribom je to.
Zdaj smo pri naši ljubi hišici. Mi, se pravom, jaz bom rekel, kot rodoslovec sem izredno, izredno srečo. Srečo ima naša hiša, da smo imeli slikarja, ki se je odselil in je živel v Kamniku. Vsake tog časa je prišel domov in ko je prišel domov, ali pa potem, je naredil skico, kakšna je naša hiša danes. To je slika, predstavlja tam nekje na vagi stoletja, 1900 ničnič ali pa naprej nazaj. Celo imamo tam da 8, ja. Ali sta tiste dve sliki identični ali pa samo s tem zamika je. Vidi se, kako je bilo gospodarstvo, se pravi hiša in gospodarstvo, postop je štala, senik in vse ostalo, to je bilo vse v enem nizu. Kasneje se je to odvojilo. Se pravi, leta 12 je bil pa že cehu, to se pravi, da so že prekrili. Leto 26 se mi zdi, čez potok je lesena brv. Danes je betonski most, ki so ga 1943 naredili Nemci kot strateška zadeva, da je šel lahko tank čez, ne? Da niso imeli v hemu krej. No, to je pa več ali manj leto 1949 ali 52, ko sem jaz rojen. Takala hiša je bila. Tako se še ti spomniš in tole hišo smo še skupaj potem spravili v cugrunt. Vic je v tem, da se pravi generacije vrtnarjev zove tukaj, rožic veliko, moj oče je bil stopno vdušen za te rožce, še kakšne večje nasade, da je potem še krancene delo, pri nas smo krancene delali, je bilo to pa za vse svete pa košarce. To je prav zanimiva zadeva tiste, mislim ne košarce, smo rekli, korpce. Pa ene tri ali pa pet krizantem noter v košarice, pa smo šel še ne pritav. No, pa smo tole, malo treba povedati. V tem našem Francemu smo rekli, pa Frančiški Rojc, ki je prišla z Količoga, s tem, da preden je prišla k nam, je služila pa pri Kočarju na rovih. Od Kočarjeve rodbine je pa potem prišla pa naša mama, Kristina. To se pa kaj zameža, kot da mora biti fajn zapisan, če ne gre. Vic je v tem, da je, če smo pri našem Francenu, da je mogel delati, če je tolek, kako je prišel celo v knjige. Plemeniti Andrejka je po 20-ih letih, ko je po tej bitkah, po svojih zapiskih, izdal knjigo. Ozadje teh zasedbe Bosne in Hercegovine je tole, Berlinski kongres je odobril Avstriji mirovno posredovanje. Tepli so se, v bistvu, glavna stvar je bila točka Rusi pa Turki. Rusi so Turke že čist pred Carigrad poterali in bi Carigrad in Dardanele lahko zasedili. Potem so se vmešali Angleži, ker niso Rusov marali na Dardanela, vstop v Črnomorje. Dejte mečke nekaj, bomo mi se tole malo dol usedli, pa se bomo pogovorili. In da so tole uštimali, da so Ruse malo umirali, Avstrija je pa tudi hotla nekaj let, ker v Bosni so imeli pa torej malce je vrelo in so Avstrijci dobili mandat, da so kot mirovne sile zadevo rihtare. V mirovnih silah imamo pa verjetno kakšna določena mnenja. Ko smo mi šli, naš ata Francel, ki je šel iz Kranjskimi Janezi v tole Bosno, se je v prvi bitki zelo lepo izkazal in v knjigi lepo piše Francrojc in tako naprej, oba pešca iste strategije, sta se odposlala za ogled duha proti sovražniku.
ne menece za krogle, ki so vršale od spredaj in zadaj, sta se plazile kakor kači. Kako pesničko je napisal, bateri dobro. Po kom sem jaz, ne? Nakladač. Vic je v tem, da smo tela jakliče najdel, pa velika bruknica je tam blizu novega mesta, ne? Pa sem probal malo kontakte navezati, pa ni šlo, mislim, niso se odzvali. Dokument, ki se lahko najde v tisti škatli za čevle, Ata Johan Rojc je podpisal, je napisal čez leta, naša družina leta 95. Da je res 95, da je tole pripis, ne, je bil hud potes, potres, ne, je pa to napisala ta. Zdaj se zide. Prvi je Tone, tisti, ki je bil potem slikar, Janez ali Johan, ki je zasadil arboretum, Ata mama, potem je Francka, teta Francka, potem spodaj je pa Marija Zupančič, ki je bila rejenka pri naši hiši. In je šla potem v Ameriko in je z Amerike pošiljala te francski tudi pakete. In v tistih paketih, saj zame, še vedno v spominu, svinčnik, a ne, nalivnik na suho tinto. Kaj je to? Kemičen svinčnik. Ampak tak, refil, se je dal še enkrat napolniti. Ata, mama, Franca, pa Peter. Peter je recimo tisti, ki potem, bom rekel, moja linija ali pa linija, ki je ostala na hiši, na gruntu. Na firkucu grunta, no. Slike, ki se valjajo noter, odgovora nobenega. Ampak pogledajte tisto skulpturo, ki se ponovi. Podobne skulpture se vidijo v gradu Dornova. Lahko so bile tudi prsovanu, pa da niso bile več kurante, pa da so sem priletele. Vrak si gledi. No, pa bomo večkrat sledili tega restrica Francena, ki je šel v Ameriko. Začelo se je takole. Prvorojeni bo šel v Lemanat, eden, da nam bo napisal, kjer v cegre, in je študiral semenišče v Ljubljani. Potem je šel pa leta 1903 nadaljevati študije v Minnesota. Imamo dokumente. Ko je bil pa še tukaj pri nas doma, ne, ko je bil še študent, kot študent se je pa ukvarjal s fotografijo. Je po letniku in po parih zadevah sodobnik Nagliča. In par stvari nam še dela neštima, kdo je koga slikal. Ne? Spet so... Torej, tole bi lahko bilo Nagličeva fotografija, ker je Francel dosti izrazit obraz. Ne? Je to to? Meni dane pa tale slika misel. Nagličev autoportret, ne, original, v naši škatli fotografiji je pa tale, neki planinec. Dejstvo je, da vemo za Nagliča, da je v krive hodil, vemo za našega Francena tudi v krive hodil. Oba sta bila tudi fotografa. In brat od Nagliča je bil na teologiji, pa naš Francen na teologiji. To se pravi, par stvari gre skupaj, ampak mi smo pa še uspeli pa, recimo, kako bi rekel, dokumentirano povezati. Hipoteze so. To je pa, da je pa dokument. Dokument, ki ga imam že nekaj časa pridobljenega. Pridobljen je bil pa bolj slučajno kot ne. Tale ameriška izseljeniška preko organizacija, kako bi rekel,
je imela slučajno dneve odprtih urad, bi rekel, ne. Ni bilo, mislim, danes se to dobi kadarkoli, ampak boš plačal. Takrat smo imeli pa dneve odprtih urad in si v tistih 14 dneh lahko brskal. In sem jaz tega podatke dol dobil. Kako sem iskal? Franz Rojc ni zadetkov. Franz Rojc ni zadetkov. Franz Rojec. Klik. Klik je padla noter, je padel ven zapisnik iz ladijskega dnevnika. Lahko si dobil točno, katera ladja bila, Pennsylvania je bila. In iz Zuckhausena je šel v New York. Se pravi, Franz Rojec iz Avstrije, po narodnosti je German, je Nemec, pa iz Kreinburga je doma. Ampak se zdi, da je naš. Sam se hitro znajdu, pa prav napisal. Smo že v Minnesotu, v Minnesoti, v St. Paulu. Študij je nadaljeval, tam da je izkriščan, ta je naš. Vic je v tem, da tale okno, pa tale zid se še vedno vidi, s tem, da na tej fotografiji ne toliko očitno, kot na tisti fotografiji, ki je bila pred 5 leti obešena. To se pravi, ko vidiš en vir, daj ga rekriveri takoj, ne čakati na jutri pa pojutrišnjem, ker viri ali umrejo, ali pa jih... Točno tale vogal bi mu jaz na sliki, če bi takrat skeneril. Ampak je pa to to. To se pravi, možakar je prišel v šolo in nadaljeval šolo, ampak dolg časa sigurno ne. To je bilo leto 1903. Takšna redkost, da dobiš na kartice ali pa na pismu zelo točen pa berljiv žig. Oktober 9. 1909 v Montani. St. Mary Lakes in napis. Kakor vidite, dragi moji, sem spet v gorah. V skalnati Montani, srčno pozdravljam. Spet v gorah. Spet je potrditev tistega hišnega izročila, da je v hribe hodil. Je pa... A je robil. In če gre se teda mičkaj na Montano gledati, kot te turistične slike, dobite ravno tole goro in s tistim šodrom takole dol. Dal bi se, zadnje še jezor, ta St. Mary Lakes. Če bi moj delala, jaz mičkaj več cajta, pa denarja, pa če ne bilo korone, bi šel lahko pohruntati točno, kje je s tem okojnem stavu. Gremo še za Francelem naprej. To se pravi, tukaj smo zdaj pa v Kaliforniji. Popis prebivalstva je v Hollywoodu, s tem, da je ta trenutek fotograf, kemist, ima dva otroka, ta ženo, vzel je vdova, smo pa se da bolj pohruntati. Doris May Wright. Pa kakšen stroj, ne? Če bi danes imeli. V roki ima fotoaparat, ne? Spet njegova značilna poza, da je silo. Vic je v tem, da ko sem jaz, te slike sem dobil potem iz Amerike. In to sta več ali meni edini dve, ki sta prišle k nam iz Amerike. Vse ostalo smo mi dol postali, ker oni niso bili nič. Ker tudi v njihovo hišno izročilo, bil je zelo skrivnosten, zažgal je vse dokumente in vse fotografije, kar je imel. Pri Roslovju, zanimivo za Ameriko, pa zdaj za Ljubljano že tudi, za mrsikaj, kako bi rekel, popis grobov. Potipkaš, ker sem videl, da mu je ime Edgar Rojc, Rojec, tk, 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 pade ven grob. Slika groba. Je dokument, pa ta je bil pa še v hišnem arhivu Edgar Rojc. Delal je potem, mislim bolj poročil, delal je pa tudi v Kaliforniji na raketnih motorjih.
Tole moram povedati, ko je zgodba zanimiva za rodoslovje, da smo na tej strani tega Franca, ki je dobil tega Hermana, da ga je dal noter v svoje ime. Ime ni, da se je slišal, neče vse. Meni se je s tem Francem Hermanom Rojcem ustavilo pri tistem popisu prebivalstva 1940. Ne? Naprej nisem mogel prideti nikjer. In temu se reče v rodoslovju, da si prišel v zid. In če zid težko, če preplezaš, zbiti ga pa tudi ne moreš. Običajno odnehaš, je prav. Ampak, ko sem jaz že popolnoma obupal, pride enkrat iz turističnega društva Radomlje, ali pa bregu kao občina, ali pa pač urada. Peter, ti se tudi telo nekaj ukvarjaš, smo dobili eno pošto iz Amerike, iščeli nekoga, ki se je nekoč pisal Rojec. Ampak mi vemo, da ni nobenega, da bi bil, da bi se pisal Rojec. No, ampak vse, da je ti to za pošto poglej. Franc, Rojec, Roj, malo, pa naš je bil. Ena, se pravi, trikrat vnukinja je iskala svoje korenine in slučajno sva midva prišla kole, kot se reče, skupi in se nama obema se je tisti zid rodovniški lepo podaril. In takrat grejo kole mečkim kocine gore. In reči še huhu. Vic je bil še v tem, recimo, da je bilo, da sem mu samo naslov, pa nič nobenih podatkov, kaj je, ampak tak, Instagram, Facebook, naša. Še tist večer sva imela vse uštiman. Pa Google Translator, ne, se gre. Jaz biti tažen za ti biti čital. Gremo k sredstvu Janezu, ki je, to je pa, se pravi, drugorojeni, ki je bil pa vrtnar. Študije v šolo je delal na Dunaju. Po hišnem izročilu naj bi pa delal tudi pri Lapu v Kamniku na vrtnari. Da je delal, v, recimo, kot se reče, na Dunaju, tudi njegov brat Peter, je spet tole dokument, tale kartica, ne? Na tem naslovu je Peter tudi enkrat bil. V zadnji se vidi rastlinjak, stare sorte, Glasshouse. Kako govorimo o sovanju v reščini, spet je izročilo, kako je sovan na vrh hriba stavu, pa zdaj no gledu, pa vrtnar je štelo. Po metra, ke še bil sem, ke skopla, pa drevo posad. To sta bila Rojc pa Cedilnik sta podirala. Spet, se pravi, tole je tale naš Janez. V oni sliki, ki ste zelo pred to kazal, tam je bil Janez. Z njim sta pa še dva. Kdo sta pa te dva? Na ovoj sliki prej. Ne, naprej. Še eno. Tukaj. Ni Janez za tukaj pa. Tukaj je samo za informacijo sovna grščina kot taka. Desni je Edi Rojc, moj oče. To se pravi, slika je mogla biti posneta zelo 35. Z naše desni. Ja. Zdaj z naše desni. Tole je pa neznano. Za enkrat. V bistvu je slika za ilustracijo. Ja. Ta je pa zanimiva zato, ker se slike najdejo v kakšnih škatlah. Kaj so otroci prikirkat na enega jezni? Ali so ga odstrihli ven, ali pa so ga prekola zredirali. Sestrca je bilo sestrca, so mogla zgajc na tal, da bolj ti. Pa se je pa sin Ivan pa poročil. In poročna fotografija, ali pa pač svatje so se pred hišo slikali. Slika je ima vrednost še po tem, da je par vaščanov hudega, da se da pogruntati, ne?
Guste, spodaj je Kovačeva mama, pa Kovačev ata, ko se vidi. No, to je moj prednik, moj dedek. In Piršova ali Nagarjeva, vemo, da sta se poročila pri svetem Ivanu v Trstu, imamo dokument, leta 14. Leto 14 je leto začetka svetovne vojne, velike vojne, prve vojne. To sta se poročila junija, julija. Augusta je šel že na fronto s kranjskimi Janezi v Galicijo. Potem, kakor je leta 15, ko je pa Italija šla tudi v vojno, so šli pa večina teh kranjskih Janezov pa tudi na Soško fronto. In izročilo pravi, da je bil na Soški fronti zastrupljen s plinom. Ne ve se pa ne, ali je tisti plin, ko so ga Italijani vrgli, ali pa tisti, ki so Avstrijci metali, pa da je veter nazaj prišel, kakorkoli že pravijo, da je imel pljuča poškodovane in tako naprej. Da je bilo hudo. No, to se ponavlja, da je dokument, da je bil na Dunaju. Tukaj imamo pa dokument, da je bil pa tudi sigurno v Trstu. Sestra mu pošle kartico, predragi mi tovariš, danes že ne upamo več reči tovariš, takrat so se pa upali, še pod vojno, pred prvo. Hvala za pozdrav, pošiljam in tako naprej. Peter Rojc, Campo, San Giacomo in tako naprej. Tale naslov še obstaja danes. Po internetu sem ga najdel, nisem šel pa še tja vprašati, če kdo doma. Obstaja pa še naslov, ampak ni pa več listine. Tišno izročilo pravi, da je delal na gradu Miramar. Še vedno je, vedno je ali rekonstruiran je rastnjak v stari maniri. Nekaj fantastičnega. Park v stari maniri, lepo angliški, Nobel. Potem je bilo vojne konec, pa je pa dobil zaposlitev na Štajerskem, v Savinjski dolini, Petrovče oziroma, to je graščina Novo Celje. Novo Celje. In če se mečkem pomikamo, stavba številka, se pravi prva stavbica je kapelca, potem je neko gospodarsko poslopje, potem je pa nekako nad prestolen, to so bili pa rastlinjaki. Rastlinjak oziroma oranžerija. Kakor je bila ena graščina, so imeli za vzgojo flanc in da so, ker je bilo to prestižna zadeva, da so bile noter limone pa pomaranče. In slika, ki je recimo za našo družino naj, vrtnar iz svojimi, iz ženo in otroki, vsi so. Peter, Pavla, mama, Minka, ščepica je pa moj ata, Edi. Vidijo se kangelce, vidijo se tele okna, tista pokrove smo rekli, da so dekelne. To je bila izolacija za pozim ali pa za jesen, sam zdaj čez noč, za tela okna pokrivati, za te grede. Vic, se pravi, teto Minko sem še dobil za pogovor in sva gledala skupaj tole fotografijo. Pravi, tukaj sem pa jaz, pa punčko imam v rok. Prvič in zadnjič sem jo imela v roki. Samo za fotografijo sem jo dal, da sem se slikala, nikoli več je nisem smela v roki vzeti. Ker je bilo to od gospodarjev. Spet dokument, ki ima še dve zgodbi. V tem parku je graščak ali pa ta baron za svoje otroke dal narediti hišico, takalo, vila čarovnica ali pa vila spominčica se je rekel. Vic je v tem, da je takalo vilo in z istim imenom, z vila spominčica, naredil tudi Sovan. Predhodnik arboretuma je tudi naredil takalo hišico.
In moj ata, ko je mi je pripovedoval zgodbe, ja, tole je pa prsovan videl spominčica. Ni. Ni, ni, to je sigurno v Novem Celju. Če pogledamo, kako so tele otroci napravljeni, se pokrivajo obleke iz temo. Tamle Edi je še delaš čepico, Pavla je li prav velika, kaj še zakon gleda. To se pravi, tudi viri, na katere bi se mogel do konca zanesti, ate, mame, tete, figalo. Spomin je vrnil. Kot včasih s tem primerjavom fotografij, pogruntaš, da je nekaj druge. Spet na šata je bil Sokol, starata Sokol, ko so v Merseju počili kralja Aleksandra, je bila komemoracija in je bil govornik. Bil je tudi kulturniški človek, predvsem je bil amaterski igralec, ljubiteljski igralec, tudi jazz band v tistih cajtih. Zanimiva slika, sedjarski tečaj pri naši hiši je to bil. Da se pogrunta, da je bilo to leta 39, ker ata Edita ni. Ata Edi bil takrat prvojatnik. To. Smo pa počasi ugotovili, za vse ljudi smo identificirali, kot se reče. Živa je samo še tista punčka, tam je en ata ima klobuk, pa eno punčko naročil. Je pa Potokarjeva Ani. Ta je še živa. Ostali so še živa. Moj ata na vrtnerji Karcmanski, slika, ki ima zgodbo. Moja ata in njegova sestra gresta čez Tivoli. Zakaj se Edi tako grdo drži? Ker je pred njih skočil fotograf in jih je slikal. Tako zvani brzo slikač, bi bil to kaj uradni izraz, je bil brzo slikač. In ta fotograf je naredil fotografijo in je v svoj avslop, v svojo izložbo sliko postavil. In slika je tam lepo mirovala, dokaj je nisi odkupil. In Edi je videl, da je slikal, da je potreba sliko kupiti, denarja pa nimal. Ne, je to moščen. Teta Franca. Lepa gospa, gospodična, vedno prav gospodična. Prav dobro gledaš pozorno, ne? Tole smo že videli, da je pisala. Da imamo pa tam gor pa na sliki, tako je prvi in zadnji del razglednice, ko je poslala bratu v Trst. Leto 14. Bila je zaročena iz Špornomo Martinem, tam, ki je danes gostina, oziroma že takrat je bila. Vendar, fant je mogel iti v vojsko, v Galiciji že prve dni padel ali je bil pogrešen. Franca je bila noseča in je rodila sina Martina. Nezakonska mati v tistih cajtih je bila to funda reč, ampak je mogla biti podjerjev pridna, da si je prigarala hišo, svojo hišo. Vic je tudi v tem, to smo že omenili, tole je Marijo Zupančič, Meri iz Klivlenda. Vic je v tem. Otipkate tole Meri Zupančič pa približno letnico. Tak, tak, tak. V izročilu je, da je izpaloč. Tak, tak, tak. Dobiš potem še naprej, da je ena iz Strajne. Strajne so pa že blizu. Pa rečeš, uroča sled, jaz bom delal pa tole mitsko pa najdel. Ne boš še najdel, zato je, ker je konc koncu pa v imenikih, ko prideš ven, da je šla v Ameriko, je šla ena iz Stranj. Ampak tiste Stranje, ki so pri Trebnjem so še ene Stranje.
tukaj že misliš, strajne, balovče, malo so se zmutili, ne. Tihoro. Streben je in je, ni bila prava sled. Mogoče bo kaj. Samo kot ilustracijo, ta fant je moj, ne, najlepši. Najmlajši je pa stric Tone, ki je bil slikar, mizar, restaurator. Glavno mizarsko šolo je zaključil. Ko je bil pa Smrkovčak star 12-13 let, se je že takole igral in je naredil zase in za svoje bratce, ne, ali pa druščino, slika nisem, ja, pa strip, kako ćemo reči, ne. Vic je, da je tukaj, če mečken gledate, zakaj so takole neostre slike, ne. Zato, ker smo včasih dobili eno sliko in si šel pol iz sinčnikom čez, vmes si dal tisti kopir papir, ne. In to so otroci 3-krat, 4-krat, 5-krat prerisali, še dobro, da je ostalo toliko, ne. Zelo crkanjarski pogled, ne? Sam kar je podoben. Tam je zadnj, ali pa prv. V ateljeju, ko restaurira njihove slike. Pokrajine so glavna stvar, pa te slednike je popravilo po cerkvah. Vic, ki je en dober vic, tako rekoč, za enega sorodnika, ki je bil tišljar in naredil sveto družino tišljarjev, ampak svet Jožef je bil kolj, ko mizar tišljar in tako naprej, tesar. Ampak za mojega ata, ki je bil pa vrtnar pa sedjar, je naredil poročno sliko, tisto sliko za nad posto, ne, kot sveto družino, kot vrtnari. Marija s Kangelcem. Dobre ideje, ne? Če nekaj časa premetavaš slike, vidiš, kje je pravzaprav najdel vzor za svoj avtoportret. Pa smo delali tole žlak, to mečkano obdelali, imamo že dost. Ali gremo še mečkaj, 5 minut? Bomo zdržali? V rodoslovju je ena velika, pa zanimiva zadeva so grobovi, to je čudovit vir prvih informacij. Prve informacije, čisto to prve so ustni viri, žlahta pa tako naprej, ampak tisti, da je v domačkem piše, so pa na grobniki pa čudovita zadeva, da nekaj dol vzameš. In tale naš Anton Rojc je tisti naš družinski grob po nasliku na akvaril. V zadnji se vidi tale cirko na rovni, ne. Zdaj je tole, se ne pokriva, ne, nekje je tukaj na robe. To je bil prvotni nagrobnik naš, ne, pa je edi, ata je umrl, pa je bilo pa tole počivajte v miru, meni se je pa šlo, da bi bila vsa rodovina do tega leta, pa do preloma tisočletja na enem, sem naročil ploščo še enkrat novo, da smo v bistvu čez prešraufali, ta stara je vzadji, absolutni dokument, ta nova je pa, da so vsi moji predniki tukaj namarali. Tukaj na levi ta slika, kjer je grob, vzad pa cerkev, kjer osmer je to? Proti vzhodu, severo vzhodu. Proti Palovčem, vzadi so že Palovče. A je z Palovč? Ja, vzadi so pol Palovče, za cerkvi. Ampak tukaj na grob je kje? V Radomlje. V Radomlje, no tako. A Radomlje? Ja, in zraven je cerkev grob, sigurna. Tale cerkev, ko piše, je merilo, da je sigurno... Tako šole še ni bilo? Prosim? Šole. Šole tudi bilo. Šole je bilo. In danes se cerkev nikakor ne vidi, ker je majna zrasla toliko več. In je bilo tudi zaradi tega meni v prvi fazi, ja sej se cerkev ne vidi, ja tiho, seveda se ne vidi, ampak majna zrasla. Takrat se pa je. Prosim? Takrat se pa je. Pa še nekaj pri slikarjih je tale
umetniška svoboda včasih bila zelo, zelo bogata. Imamo, imamo primere, kako so hiše risali. Tudi zdaj je to, Katarina. Sebastian Rojs in tako naprej. To je iz njihovih arhivov preslikan, ne? Ampak je pa napisan je pa naš Johan Rojc, pa Marija Šarc in tako naprej. S tem, da vseh telah zadev nima še no, dešifriranih ali pa pošlihtanih. To bo treba še fejse matrati. Če bo caj, če ne bomo pa arhivi pa zakuhali za vse. Hvala Bogu, ostalo je saj par takih zadev, ne? Še od Jane, zato se pravi, to je mogla biti ravno prvi zemljiški list, zemljiška odveza, pa to naprej, tako je po Napoleonu, ne? Lepo je se nožet, da je ta, ledinsko ime, pa je nožet, pa na loki, imena, ki so še danes v veljavi. Nekaj zlatega za preko za moje rodoslovje, pa za mojo družino, je tole status animarum ali stanje duš, popis, cerkveni popis prebivalstva, bi rekel. Ampak cerkveni popis prebivalstva zaradi tega, da se lahko označil, ali je bil na sprašvanju, ali je bil dober, ali je bil prebirni in tako naprej. Ne? Imamo tako, kje začnemo s tem Francenom in Frančiško, s tist, France z medaljami, ne, pa njegova žena, pa vse tiste te mame, ko smo jih delali, Petra, ampak na koncu mama Rojc Edvarda, mojega očeta, Kristina Rojc, Kristina kči, ki je umrla, Peter Filius, sin, letnik 52. Sem zapisan, da sem res to prav. Da se daš. Dokument, ki ga je bilo pred 10-20 leti sorazmerno enostavno dobiti, ker še ni bilo toliko rodostovcev, da bi se kar na vratih drenal, ne, in se je po farovžih lažje dal te izmene. Ne. Danes moraš biti pa že precej malo posilen, ali pa spoh ne prideš skos. Zdaj je vse v arhivu. Tole je še gor v kamp. To še ni v centralnem. A ni? Ne, še naj še ne je bilo. Starejši so vsi. Ampak ravno tukaj še je bilo, pa župnik je bil spet toliko uvideven, sken mi je naredil, kot da imam res dokument, kot se gre. Tole se nikomu osvetil, kaj bi tole hotel povedati. Kar žalostna zadeva pravzaprav, ampak je to to. Spet popis prebivalstva pravzaprav, ampak rodoslov je, rodoslovni popis, če se je hotla Minka, tisa teta Minka, poročiti, je mogla zrihtati, kako bi rekel, rodovnik, da je čisti arijski rodovnik, da ni v rodu kakšnega žida. To so Nemci zahtevali. In kakšen fantastičen dokument je zapustila, recimo, za nas, ki smo delali ljubiteljski rodoslovci, tamle notar je od izpred 70-80 let vse zapisan, sam dol vzameš, kot se reče. Je pa v bistvu bil ves namen tega popisa iskati žide, oziroma jih ne najdeš naše sveta. Kaj se pa kjerkrat najde rodoslovcev tako ljubitelju, če ima res srečo? Kronika romarjev k cerkvi na Brdu, to je bil en almanah ali pa se pravi nekaj občasna izdaja občine Lukovica in so tole prekopirali, prebrali in noter piše Kočar Mihael iz Čemšenika, dob 76. Glede na letnico, se pokriva z našim Mihaelom, ki smo ga odkrili v teh farnih kronikah pa takih. Torej, naš, takaj ti bi šel v Čemšeniku, je šel na Brd na Romaj. Zdaj, zadeva, ki še čaka,
dobiti original kopijo tega dokumenta, zapisko tak z rokopisom, ne. Tole, ki je pretipkan, je informacija. Informacije za rodoslovje so tudi cajtnje, ne. Tole je brojne, par stvari napisal, potem so usmrtnice, to je treba spravljati. Ata jedi v induplati, konoplan, no, kako se viri rihtajo, samo kot informacija. Tare, Ata Urho Peter je imel tole stico od našega Ata pa od mame spravljati, ko jo mi doma nismo imeli. Ko se rodoslovje mčken zaključuje se nikoli, zaključuje pa sploh ne, ampak ko je že nekaj zbran, ga je treba prezentirati. In smo mi zbrali tole našo žlahto Matekovih skupaj, 120 se nas je nadrenil v tole dvoranico. Prišel je Franc Rojc iz Benča. Tale je tisti ključni preko faktor za vaše rodoslovje. To je tale možaka. Nehala morate dobiti. Potem smo zbrali pa Kočarje, smo šli pa v Veliko dvorano, da si bilo pa predsmen. Čim manjš prostor, da še bi. Smo še tako delali nekaj preveliko vzeli. Prezentiraš v tem kakšnem gradivu. Tole je trenutno, je delal tole mačkan reklamo, da naredim, je v atriju, na dvorišču, tehale gradu Zaprce v Kamniku, so tele table postavljene tega našega rodoslovja. To je to. Kako spravimo kakšno stvar, se pravi, to je mamina, družina Kočarjev. Da, tole. Spet neka srečna zadeva, da je tale Anton Rojc slikal tudi tole hišo od Kočarjevih, mlin, žaga in tako naprej. Tega danes ni več, nobene stvari. S tem, da je bil, ko je bil mlin, pa žaga, to se pravi vodna moč, kolikor je prišla vodna moč in so prišli časi elektrifikacije, je kot krajina skupnost ali pa županstvo, kar ko se je pač reklo, so vrgli skrb in so naredili elektrarno na isto vodno kolo. In je potem so zanimive zgodbe. Dve zgodbi sta od stare mame Katarine. To se pravi, ko je bila Maša, ne, in je bilo, se pravi, lučke svetijo, ko je tisto povzdihovanje pa in tako naprej, morajo pa luči zasvetiti. In je eden pri vratih stavil, ta drug je stavil tamle pri narakah, kot se reče, ne? In ko je bilo tisto povzdihovanje, da je treba več luči, je tisti sam lepo loputo dvignil, da je bilo več vode na glinskem kolesu in cerkev je zasvetila, kot se gre. Ampak ima pa to ta zgodba z elektriko še senčno stran. Zvečer je bila elektrika ne po celi vasi, ampak do Perca, do gostine je bila pa sigurno. In so možakarji kartar, ura je bila tok pa tok, mama so del, a da Francem morajo tam jeti, kaj naredijo? Ja, pa to je so prvo, pa jo, pa je pa konc. Francel dam, konc kartajda. To so rova, ne? To so rova. Rovska cirkuca, Faruš pa šola. Šole ni več, šola je tam in sam igrišče, ne? Ampak tiste je pa to bolj, ki je mama Katarina Luška vedo dol dava. Tako konc elektrila. Arhiv Petra Nadiča. Lepo se vidi Rovska cirkuca. Na razpoti. Pa se vidi, da je tam noter bohek, se dela sicer ne vidi, ne, ampak če so cipresi, je noter bohek tudi, ne, to je jasno. Zadi je Makarjeva bajta, ampak v križišču, se pravi, mečkem nazaj, če dela gremo, je Rodex, ne, te smo pa Pežojko, tako je pa, so pa nestanovanske hiše, ampak dolg časa je bilo tukaj samo gmajno. Gremo pa plastin, ne. Ampak mečkem, tako, mečkem prej, se pravi, leta, 30, 35, je bila pa tukaj opekarna, cegvenca.
tukaj. Ja, in to je bila Kočarjeva cegvenca, bom rekel, naša cegvenca, po mamini strani opekarna. Tudi nihče ni vedel, da je bila cegvenca, da se je kopala vina, da je bil vino kop, to je bilo jasno. Ampak, da smo imeli pa tole tudi peč za žganje, pa ni bilo več v izročilu. Tukaj je pa dokument. Naglič, hvala mu. Dokumenti, ki jih je dobro spraviti. Tako, Kočarjevi liniji. Se pravi, Miha je na sliki in je, ne, Franca je na sliki in pošle Mihu v, se pravi, v en špital. To se pravi, so, da je to leta vojne, pa tako naprej, ne vem, leto 15 je, seveda, leto vojne je. Miha je bil v špitalu, v enem vojaškem. Tako, le slikice so še bile. Grata tole še po arhivu, ko se vidi, pa kako so, kakšne, no, to, samo to bi hotel reči, kakšne zapiske dobimo, ne? To je bilo tam, ko je Kočarjev Albin padel in tako naprej. Gremo mečke na veselo, kako so bili tele nabriti. To je na Kovličevem, to je po Kočarjevi liniji cesarjevi, se reče. Nisem dušne. Še ena vesela. Tam more, jaz se moram vidjeti, če smo začeli, če sem avtor, moram biti. Moja prva fotografija. Prva, druga, pa še malo tve. In to v kolorju. Zelo malo takih je, recimo, da bi imel pa že za svojega življenja nagrobnik lepo štima. Kakšno naključje? To je v Kobedu, to je čisto slučajno odkritje, ne? Da je bil Peter Rojc, ki je vzgajal ciprese, to se pravi nekakšen vrtnar je bil, kot sem tudi jaz vrtnar, kakšno pokrivanje dejstev. Je pa sem potem iskal za tega Rojca Petra, kdo je bil, ne? Je bil, ni bil vrtnar, je bil kmet, ampak ko so prišli Nemci, je bil nekaj povezan s partizani in so ga odgnali v taborišče in je v taborišču preminil. Ampak v spomin so mu pa domačini takole postali tole. Spominsko prošče, ni dobro? Če se za aplavz, kakor ga pač bo, pa luč. Da smo bili predolgi, ni šlo se, ne? Ne, ne. Ja, ne, jaz smo še zadnje 2 ure pa pol. Še vreden več. Ni bilo tako predavanje, kot te bi rekel, nekaj oficijelnega pa orenk pripravljenega, je improvizacija. Ampak mislim, da smo ravno to hoteli pogruntati, ne? Kako ne en ljubitelj lahko nekaj spravi skrb? Tukaj imamo da še enega ljubitelja, ki ima že kar ljušno mapo, ki se bo še debelila. Mislim, da tudi skupnimi močmi ne. Jaz veselam. Ja, jaz sem zdaj do pijače prišel, drugače pa po zakonu prepovedano srešč kakoli, ne, da tako da. Dobre, tudi malo. Pa, proč.